Drage gledalke, dragi gledalci, navijačice, navijači Mure, mi smo spet tu, nogometni vlog Pogled s tribune, po enoj tedenski pauzi, danes zopet z vami. Tokrat je z nama Mitja Lotrič, nekdanji nogometaš Mure, otrok Mure, in danes bomo povedali marsikaj zanimivega o časih, ko je bil pri Muri, o prihodnosti, o preteklosti. Skratka, ne zamudite tega pogovora. Že takoj v začetku, Mitja, verjetno se gledalci sprašujejo, kako to, da na Cipru, da je na Cipru še vedno sezona tipa v Murski Soboti, pa dajmo kar to za začetek povedati, zakaj je temu tako, zakaj si danes lahko tukaj, danes z nami. Ja, prvi pozdrav vse gledalce. Ja, tako je na stvari, gor sem se zmenil za prekinitek pogodbe. V bistvu prekinitev mi poteče, mislim, se začel 2. januara, tako teh 20 dni sem zdaj kot doma. Uživam te pač dopust, kako se je dalo. Zdaj pa te bomo videli, kako naprej. Glavno, gor sem se zmenil za prekinitev, tako da sem prosti igralec. Torej, prekinitev pogodbe, kaj je botrovalo tej prekinitvi? Zakaj se za to odločil? Pomanjkanje igralnega časa, kateri so bili kaj faktori? V prvi vrsti tudi to, glede na to, ko sem špilil 4 tekem, sem par tekem sem odšpilil. Kako sem šel gor, sem bil pokud je mogoče to malo drugače, kako so bili pripravljalne tekme, pa to sem špilo dosti v prvi postavi, skoraj več ali meni je tudi prvo tekmo, te se pa naenkrat vse obrnulo, razloga sicer na meni, je pa v prvi vrsti za prekinitev tudi to, kaj sem glavno ne špilo. Tudi v klubi so pravili, ne bi ti delali težav, ne bi delali problemov, imaš prostor, ok, pri izbiri, jaz sem se pač tako odločil, mislim, kaj za meni, zdaj to trenutno najboljše. Pa si se kdaj pogovoril o tem s trenerjem Elsnerjem, zakaj tako in zakaj ne drugače? V bistvu, če povem po resnici, smo niti nekaj dosti govučali tam v pol leta. Za mene je on slab odnos z igralci. Nažalost, mislim, da bi se dalo več z toga narediti, samo zdaj je toga konec, on se je tako odločil, jaz sem se tako odločil vrlen, kaj je to pravilno odločitev. Torej, za tabo je prva izkušnja s tujino, kako bi jo ocenil? Mislim, da sem se dosti v teh pol leta naučil. Dosti sem spoznal tudi novih igralcev, dobrih igralcev, ker so špilali po najboljši ligi po svetu. Tako mislim, da sem kar dosti odnesel. Imeli smo tudi saj trener Luka je bil dokaj vredi. Glede treningov pa toga se je dobro delalo. Tako za mene je pozitivno. Glede na to, kaj je trajalo samo pol leta, kako pa pravim, je pa boljše, kad sem prekinil, ker ja mislim, da sem 23 let star, ponud sem tekme, kako pa kad bi tam sedel na klop. Zdaj, z januarom si prosti igralec, že imaš mogoče kakšne ponudbe oziroma že kdo povprašuje po tebi? Ja, dosti ljudi še ne ve, kaj sem prekinil, mislim, da ste med prvimi, ki to znajo. V bistvu se nekaj od zada dogaja, mislim, da se v naslednji dneva je kaj več znalo. Tako nekšo zanimanje jemo pa videli, kako da se je končalo na konci. Prestopni rok je še vseeno, se sploh ne izače, tako imamo še čas. Pa je zdaj tvoja prioriteta tujina ali pa obstaja tudi možnost, da bi igral spet v Sloveniji? Glede na to, kaj ciljam, kaj nisem tekme, ga mislim, kaj je najboljši, kaj bi se vrnil v Slovenijo, mo pa videli, kako še da ponudba prišla, če tako je dobrega prišla, če tako je zanimivega prišla, se vedno lejko, da se ideš po kući s domačimi, z vsemi, pa te se odločiš, kak da, tako samo ga pa mislim, kaj vsaj velika vrednost, kaj se vrne kamo v Slovenijo. Med dejansko na nogometni oder te je postavila Mura, že pri 16 letih si debitiral v članski ekipi. Kako se sam spominjaš tistih časov? No, mislim, da to je en izmed najlepših časov v moji karieri. Nikoli ne boš pozabil tisto, da si špilo prvo tekmo doma po dolgom času, kaj Mura prišla v prvo ligo. Pa takoj pun stadion, taka za mene je to vrej sem bila ena izjemna izkušnja. Imeli smo fest dobre trenere, dobro ekipo, domači dečki. Tako za mene je to bilo vrej sem fest dobro. Si ostal v stiku s katerimi nogometaši, če se zdaj vrnemo še malo v Ciper, z Erikom Janžo sta skupaj igrala pri Muri, sedaj sta bila se ju igralca tam. Pa je kdaj beseda morda pri vama nanesla tudi na Muro, na te čase? Seveda, dosta krat so se kaj pogučavalo, tam tudi skiper so gledalo tam Muro prek interneta, če je bilo kaj časa, so pogledali te tekme. Seveda so kaj govučali, spominjali tudi z Bohorom. Se dosti čujemo, kaj debateramo, idemo na kakšu pijaču, tako. Lepo se je spominjati na Muro, pa na te čase nazaj, kako je bilo. Po Muri te je pot vodila v Koper.
Veliko ljudi mogoče ne ve, zakaj in kako. Tisti časi so bili nekoliko težji, kot so sedaj, pa da povemo malo o tem, kaj se je dejansko takrat dogajalo, ko si odšel dol na Bonifiko. Ja, v Muri sem pač špilali smo pri 16 letih, ko smo špilali pač tisto prvo ligo 16-17. Te je prišlo ponudbo iz Kopra, zdaj sem ga sicer mislil, da je mogoče boljše izhodišče, glede na to, kaj je v Muri situacija ne je bila najboljša. Vsi znamo, kako je bilo. Jaz sem se odločil, pač, ko idem v Koper, kako sem prišel dol, sem se te poškodil po dveh, treh tednih. Nažalost, sem se skoraj eno leto ne fuzbala špilil, mislim, ko sem v tistom času dosti izgibil, vseeno je to bilo pri 18 leti, gdje bi mogel redno špilati, pa redno trenirati, ga sem eno leto tam izgibil fuzbola. Najdar sem se vrnil, Kopri nazaj, rad bi se zahvalil Kopri, glede na to, ko mi je pomagal, tisto eno leto, ko sem rej sem fejs pomagal, ko sem se lejko vrnil nazaj. V Kopru si imel kar nekaj dobrih tekem. Koper je sedaj tvoj bivši klub in je končal podobno kot Mura pred leti. Očitno nemam te sreče, kaj klubi, ki sem ga tam propadnil. Ono. Koper je dobro, no, glede na to, kakšne pogoje imajo v Sloveniji, ga mislim, ko so v top gor, glede na to, kakšne trening center imajo, res sem, kaj je dobro, tudi te ekipa je bila dobra. Tudi špilali smo dobro, bili smo dve leti v kvalifikacije za Evropo. Imeli dobre rezultate, na konci končali treči celo, osvojili pokal, pa super pokal. Tako v Kopru mi je tudi bilo fejst. No, lansko leto oziroma v začetku lanskega leta si se potem preselil še Velenje, k Rudarju. Kako je bilo tam si odigral, če se ne motim, sezono in pol? Ja, sezono in pol sem tudi tam bil. Predtem je bilo nekaj v tujini, nažalost je nekaj ne šlo skozi, sem se odločil, ko idem v Velenje, ker mi je bilo najbliže tu. Tudi poznal sem tam par dečkov, tudi oni so me kontaktirali, če bi šel tam, tako sem se odločil za to. Velenje tudi dobro ekipo smo imeli, dobra klapa smo bili. Nažalost, kaj še vseeno mislim, kaj bi lejko več s takšo ekipo naredili, kak je bilo na konci. Mi je pa tudi tam leto pa pol bilo fejst fajn, tako se nema nad kaj pritoževati. Tam si, mislim, da si na to celo prekinil pogodbo, da si potem lahko prestopil Pafos ali je morda celo Pafos odštel kakšno odškodnino? V bistvu sem v Velenji še imel leto pogodbe. Športni direktor te iz Pafosa, en Francoz, se je vse dogovarjal s temi iz Velenja, tako pogodba ne je bila prekinjena, oni so nekaj odškodnine mogli plačati, ne vem kako, nekaj mali penes. Kad sem me te pislili, kad sem lejko odišel gor Pafos. Kako pa je prišlo do prestopa na Ciper? Se je to hitro odvilo ali se si zanimanje vedel že del časa? No, mislim, ko se je v 10 dneva rešilo, ta stvar se je v 10 dneva rešila dokaj hitro. Kontaktirali so meni ljudje, če sem pripravljen iti na Ciper, dela se neki dober projekt. Seveda sem bil zainteresiran, če te nešče še tako meti. Gli zaradi tega sem si mislil, kam tudi ga je več upilo. Kad smo mi pravili, pač kao smo prvimi tani igralcami, ker se je resam vse na novo delal. Gori smo imeli 2-30 igralcev, vse na novo. Tako mogoče tudi to obutrovalo, kad sam tani špil, ker je resam prišlo toliko dobrih igralcev na enkrat na ekipi. Bi se pa dalo mogoče potegniti ene sporednice med Pafosom pa sedaj Muro, neki novi začetki, isto zadaj je tam ruski kapital, tudi tukaj pomagajo Rusi. Pa eno vprašanje, ki smo ga dobili na zasebno, verjetno smo vsi pričakovali to vprašanje, bi te zanimalo, če bi poklicara Mura oziroma se še kdaj vidiš v črno-belem dresu? Seveda mislim, da si vsak še v teh igralcev, ker je špilil v Muri, ker je tukaj zrasel, se enkrat želi vrnuti v Muro, tu špilati še kakšne tekmo prvi vrsti zaradi navijačev, ker so med najboljšimi v Sloveniji, če ne najboljši, rej sem zvesti klubi. Kako sem spremljal Muro od zadnje tekme, non stop so imeli navijače, tudi druga, treća liga. Tako ja, sigurno bi bil, kako bi povedal, hvaležen oziroma bi bil, bi bilo lepo, če bi se nešče spomnil oziroma kontaktiral za Muro. Zdaj si prosti igralec, ta možnost verjetno ni izključena, ampak to je v domeni drugih. Ti nam pa malo povej, kakšne so kaj, prvi si spoznal tujino, kako je igralcu igrati na tujem oziroma s kakšnimi težavami si se spodpadal, kaj ti je bilo, kaj si se naučil, kaj je bilo takšnega, da boš za drugič, če se boš ponovno odpravil ven, mogoče potegnil nekaj pozitivnega iz tega?
Ja, kako sem pravil, kako sem prišel gor na Ciper na treningi, se je zbralo samo 4 igralce, tako kot sem pravil, ne. Ker pač te Rusker je bil, je vzel, prevzel klub in je vse delal na novo. Torej, te potistanje je prišlo v roki 2-3 mesecev, 2-3 novih igralcev in resen je bilo 16 ali kako različnih državljanstv, tako. Ne je bilo tako enostavno, na srečo smo bili dobra klapa, na srečo sem imel tam tudi Slovence, imel sem dobrega pajdašu Janžu, kaj je bil tam z Mevka, sva živela en polek drugega, pa res sem čisto takši den svoj bila skviper. Pa tudi zaradi njega je po mojem meni tudi dosti ležej bilo gor. Kakšen je pa Pafos kot mesto? Preč turistično, rečel meni je tam samo Rusi pa Angleži, dosti hotelov, tako. Bolo takšno turistično, pa fejst drago. Kaj pa recimo vreme? Fejst toplo, v leti je bilo 40 stopinj, čez dag, da sem šel tam, je bilo 20-25, po noči je sicer. Zna biti mrzlo, čez den je pa še toplo. Kako bi pa zdaj lahko podaš to primerjavo med ciprskim ligaškim nogometom pa slovenskim? Ja, mislim, da je ciprska liga vseeno malo boljša od slovenske. Prvih 6 klubov tam je v rangi Maribor Olimpije, če ne, mogoče še kaj boljše. Naprimer, Apel špila tudi Ligo prvakov, v dobri skupini z Realom, pa z Dortmundom so špilali. Te imaš tam tudi Apollon, ki špila Ligo Evropa, noter tudi fej dobro špila, je taka. Definitivno je boljše finančno. Tih prvi par klubov ima resen fejs dobre pogoje. Tako ga mislim, da je tista liga vseeno malo višja od slovenske. Zdaj, treniralo te je že kar nekaj trenerjev, kateri ti je ostal najbolj spomin, oziroma kateri je po tvojem mnenju, mogoče jih je več, kateri so najbolj vplivali na tvoj razvoj? Sigurno ti vsaki nekaj da, vsaki te nekaj navči, definitivno tako. Da bi enega resen vzpostavil, ne bi bilo fajn, ne bi bilo fair do ostalih, jih je pa bilo več, ne vem. Naprimer Dominik Kovačiča, ki me je pri mladinca oziroma pri U14, sploh je potegnil Spicunec, gdje sem špilo, da mi je pomagal, res sem te 3 leta normalno, pa smo skup delali. On pa te Šimunđa, pa vsi te treneri, ker so bili tudi, su mi fejst dosti vanoli, naprimer. Svakoga se nekaj navčiš, definitivno. Prej smo malo že govorili o poškodbah, imel si že 3 hude poškodbe, če se ne motim. Kako se je igralcu vedno znova vračati po takšnih poškodbah. Pusti to bolj posledice na psihi ali na fiziki? Sigurno ne fajn, tisto prvo poškodbo, da sem imel bilo en teden pred tekmo z Interom, smo imeli prijateljsko tekmo. Mi smo špili en tekmo, 3-0 smo vodili, ja sem se poškodil, na žalost je vse šlo te na robe. Vidim, kaj mi doktori to pač operiran, ne naredi nekaj dobro. Po enem mesecu sem pa mogel iti na operacijo, te se je vse tam zakompliciralo. Eno leto skoro je malo meni kako eno leto, kad sem špilo pravo tekmo. Tako definitivno je največ v glavejno. Glede na to, kad eno leto ne špilaš, ja sem skoro uditi, već ne znam kako dugo sem bil v bolnici, ker sem 3 tedne bil v bolnici, kad sam dobil še nekšo infekciju koleno, tako fej se je žmetno vrnuti, potom pa ne vem, stavljeno je pa resno, pak sam pravo, kad bi se zahvalio klubi pa vsem, ker su mi pač stali ob strani, familije. Kad sem se lejko vrnil nazaj. Opazili smo seveda, da imaš na telesu kar nekaj tetovaž, pa se malce dotaknimo tega, kaj ti pomenijo, zakaj si se odločil za nje. Kakšna je simbolika za njimi? V bistvu v prvi vrsti so mi všeč tetuji, tako to sem se tako odločil že pri meni, pri 18, pri 19 sem imel prvi tatu. Tako bi imel kakši poseben motiv, nemam, kaj se mi vidi, tisto si pač naredim, problem, kada mi vše celi život, spremeniti se tako več dosti ne da. Tako, delam ih pa tako pridejani, tako, pri najboljšim na svet, tako, problem, kada je dobro za celi život. No, zdaj, če se malo vrnemo v svojih, že v svojih kadetskih časih si veljal za enega največjih talentov vsej Sloveniji. Kot vemo, si nekaj treningov opravil tudi pri Tottenhamu. Kako je sploh prišlo do tega in kako je to zgledalo? Si tam prebil en dan, mogoče več? To je bilo pri 16. Ja, dobil sem ponudbo, če bi šel gor en teden na probo. Nič ne mreš, kaj sem pravil. Idem, probam, videli kada je. En teden sem bil gor, treneril sem tam z kadeti so bili, te se mi zdi. Ne vem, kaj največ povem, tisto na jednom tedni špilali smo gor tekme, trenerali
igrišča, tudi pa to vse dobro, na dosti višji standarde, kako se je pri nas. Tudi par treningov članske ekipe sem videl. Tako je ena dobra izkušnja tudi ta bila. Pa v tistem času, ko si pri 16 letih dobil priložnost v prvi ekipi Mure, takrat se je veliko govorilo o nekem zanimanju tujih klubov. Je bilo res kaj na tem? Je bilo kaj konkretnega ali je to le šlo za neko ogledovanje? Več ali meni je bilo po moje tako, kakšno ogledovanje. Sicer so bile nekše stvari, ker so se odzove dogajalo, samo nikoli je pa res ne prišlo tisto do direktnega, ko bi gaj s kem govčal. So govčali z menedžerom, so samo z menom, nikoli tako. Zdaj, v Sloveniji je pogost pojav, da že 16-17 letniki odhajajo predvsem v Italijo. Meniš, da je bilo zdaj v tvojem primeru prav, da si šel v tujino pri 22 letih ali bi si želel, da bi šel že prej? Mislim, da je vseeno bolj, če ideš pozneje v tujino, ker vseeno pred tem dosti igralcev je bilo, ker so šli pri 16-15, pa se jih več kot 3/4 vrne pri 20-21. Ja, mislim, da treba je v Sloveniji dati podskov z te šole, ker so sigurno ne slabe. Tako kot si sam že omenil, v tem času je najbolj pomembno, da igraš. Lani si zaigral tudi za B reprezentanco Slovenije. Si bil s Srečkom Katancem, morda po tistem še kaj v navezi. Kako gledaš na to izkušnjo? Verjetno zanimiva izkušnja. Bi pa nekoč verjetno rad bil tudi član A reprezentance, če bo to mogoče. Ja, v bistvu sploh sem ne pričakoval tega klica, nič se ne znal, ker se to lepo dogaja, ker nikoli ne vem, če je bilo v zgodovini, kdo je ta B reprezentance. Mi smo v Velenji končali priprave oziroma sezono. Jaz sem se glede na dopust, pa ko nekam šel, da pa dobim papir v roke, kot 3. januara se pač ide na pot. Ne, sem sicer mogel vrati, pa se je tako izpeljalo, sem te mogel tudi dopust oziroma to odpovedati. Kaj sem te 3. januara šli gor v te Abu Dhabi z Katancom, pa po tisto nič sem nekaj dozgučil. Me je pozvojene 2-3 dni pred tem sestankom. In kako si videl ti, kakšen je bil vajen, ne bomo rekli odnos, ker je bilo čisto na kratko, kako ti ocenjuješ kot trenerja? Ne vrem, kaj dosti povedati, ker je res na kratko bilo, samo je pravo, kaj. Pač naj se pazimo oziroma naj stanemo v kondiciji, ker je vseeno po sezoni to bilo, mogel si 2-3 tedne trenirati. Tako meni je samo to pravilo. Si napadalno usmerjeni nogometaš, katera pozicija ti najbolj ustreza? Ker si merjal že kar nekaj položajev, kje pa ti najraje igraš, kaj je tvoje, kako bi pravili, najbolj pozicija, ki jo najbolj favoriziraš? Sigurno se vidi najbolje za napadalcem, to mi je nekako najbolje všeč, kam imam svobodo v igri. Tako tu se najbolje vidim, sam pa špilo tudi levo po desno. Kam me trener da, ga sem veseli, kaj leko špilam, pa v vsakšem trenutku imam vse pač naredil za ekipu, kam mi leko pomagal, da najboljšega željenega cilja. K sodelovanju vabljeni tudi gledalci, če imate še morda kakšno vprašanje za Mitjo, kar napišite. Sicer pa zdaj si doma, prišel si iz Cipra, kako izgledajo zdaj tvoji decembrski, te zadnji dnevi tega leta? V bistvu smo planirali drugače, sem mislil, kam na Cipri ostano. Bilo je povedano, kam lek šli domov 22. decembra, gli za Božič, par dni. Na srečo, ali pa nažalost, leko vem, ko se je to rešilo par lepo, ko sem lek prišel zdaj domov, tako. Po eni strani sem veseli, ko sem lek doma, ko lek izkoristim čas s familijo. Moj pa sigurno doma, nega pa ne da pa zdaj nekoga opuštanja, ali kako bi pravil, vse ne treba trenirati, ker moraš biti pripravljeni za januar oziroma novo sezono. Zdržuješ sam kondicijo v teh dneh ali si si vzel kaj dni pauze, da se malce vseeno pozabiš na nogomet? V bistvu, če bi v resnici sem si vzel en teden, si vzel en fraj, ker gor je paš bilo tako. Dosti se mi je tudi v glavi, tako. Verjetno se porajajo vprašanja, pa nema rad, kad te nešče nonstop gnjavi, te v fuzboli, kdaj prijez nekaj, kar je sicer normalno, kad te spitavali, samo. Reš, sem se zel malo fraj, pa te trebe pa dole na puno. Boš mogoče zdaj, ko boš čakal na pravo ponudbo, sodeloval s kakšnim trenerjem ali boš si sam delal treninge? Mislim, kamo kaj s trenerjem delo, ker vseeno je drugače, če telaš ti z nekim, ker te ima naučaj, kak pa kas
se moraš sam motivirati oziroma sam delati, vse najlažje delati v družbi oziroma najlažje delati v klubi z svojim igralcem, če je ta možnost. Star si 23 let, si še mlad, kljub temu pa imaš za sabo že več kot 100 tekem v prvi ligi, tako da lahko rečem, da si že kar izkušen prvoligaški igralec. Vseeno pa, kje misliš, da so še tvoje rezerve, kje lahko še najbolj napreduješ? Okay, mislim, da vsak še igralec lahko napreduje, ne glede na to, koliko je star. Sigurno je dosti segmentov, kje bi lahko napredoval. Pravim, odvisno tudi, kaj trener zahtevlja od tebe. Tako, kako sem pravil, sigurno je dosti stvari, kjer se daje popraviti. Zdaj, povedali smo, da si prosti igralec, verjetno boš tam okrog 5. januarja 10. že imel nov klub. Ali je to še prezgodaj razmišljati o tem? Po resnici, kako sem pravil, nekaj zanimanje je, da bom počakal še par dni, kaj da se je zgodilo, rad bi poznal pred novim letom, kje pa kom nadaljivo svojo kariero, tako mislim, ka pred novim letom mu že znal. Pa če se sama še na tem mestu dotakneva Mura, bi bil za tebe v primeru, da pokliče Mura oziroma kateri drugi klub in pol leta recimo odigraš med drugo ligaši, zate en korak nazaj, ali je pa to vseeno nekaj dobrega na tej poti, sploh sedaj, kot si sam dejal, da nisi redno igral in verjetno, kdorkoli bi te poklical, bi te verjetno imel v planih za prvo moštvo, se pravi za prvo ekipo. Jaz sem definitivno takšen, ko sem pripravljen narediti primer en korak nazaj, kot je lahko naredim dva naprej, tako v prvi vrsti meni je zdaj pomembno, ko špilam, ako sem pravil. Nič sem tekme, to mi je zdaj najbolje važno. Kako se s klubom zgovčil, iskamo seveda najboljše za sebe, najboljše, kada je klubi najboljše. Tako smo še počakali, potem uvidli, kada. Imamo še eno vprašanje od prej in sicer si kdaj zaželiš, da bi igral kako tekmo skupaj s svojim bratom? Ja, sigurno je to nekaj posebnega človeka, skupaj špilaš z svojim bratom, tako nikoli se ne ve, da se kdaj v prihodnosti, ko mu ger špilali. Špilala smo skupaj pri najvišjih selekcijah. Sicer že dolgo nazaj, tako. Bi pa sigurno bilo fajn, če lahko špilaš z nekim, s katerim si gor razel, ker ti je v krvi, tako. Bi bilo dobro. Verjetno pa kdaj igrata tudi doma. Ja, zdaj sicer kaj dosti se ne vidi, pa če imam v resnici, zdaj se ne. Ja, pa kdaj imam kakšen piknik ali pa kaj takšega doma, te pa seveda napravimo kakšen turnir ali pa kaj takšega, pa te se družimo. Ja, sigurno vsakši igralec mora rad, naprimer tako, kako sem ga tudi bil. Bi v prvi vrsti povabil vse gledalce, ki še naprej odijo podpirati te dečke, ker jim definitivno dosti pomeni, če imajo podporo iz tribune. Muri pa vsem pa želim dosti sreče, pa sem skoro prepričan, ko došli v prvo ligo. Tako, to je bilo za danes vse. Vi nas ponovno gledajte prihodnji teden in se vidimo. Hvala. Dej.